Moje ime je Marija Planšek in s ponosom lahko povem, da sem od leta 2007 del kolektiva Fakultete za zdravstvene vede Univerze v Mariboru. Svoje delo opravljam z veseljem, predano in profesionalno. Sem letošnja prejemnica priznanja za strokovno delo, za izjemne uspehe in dosežke. Zaposlena sem v referatu za študijske in študentske zadeve, kjer sodelujem s pedagoškimi in nepedagoškimi sodelavci. Prav posebno veselje pa mi je delo študenti. Fakulteta za zdravstvene vede je tudi meni omogočila karierni razvoj, podprla mojo željo po dodatnem znanju in mi omogočila študij na podiplomskem magistrskem študijskem programu Management v zdravstvu in socialnem varstvu. Za osebni in profesionalni razvoj sem v okviru Erasmus plus mobilnosti zaposlenih obiskala tuje univerze na Portugalskem, Finskem, Irskem in Grčiji. Univerza v Mariboru vsem zaposlenim nudi formalna kot neformalna izobraževanja z zavedanjem, da z znanjem bistveno prispevamo k razvoju in prepoznavnosti v svetovnem merilu. Ob dnevu žena želim vsem ženskam, da pogumno stopajo po karierni poti, prepoznajo priložnosti, razvijajo svoje potenciale in zaživijo tako, kot si želijo. Danes je naš dan, zavedajmo se naše veličine.